je danes, kar se tiče adaptogenov, znanost je navdušena, sintetizirati tega ne morejo, kar je definitivno ok, se pravi, to je nekaj, kar je inteligenca narave, ker ne moreš narediti v laboratoriju, ampak adaptogeni pravzaprav so se pojavljali tudi prej v preteklosti, tudi kot del kulture, del kulturnega izražanja, recimo določene gobe, rejši in podobno najdemo v upodobitvah na kraljevih plaščih, Pa bogovih. na Ker je to simbol bogovih. nesmrtnosti, dolgega življenja. Ljudje so to zelo duhovno povezovali v smislu, ne vem, za meditacijo, za komunikacijo z bogovi in podobno. Tudi, ravno zato, ker oni niso imeli kemijske analize rejšija ali pa rožnega korena, ampak iz izkustva so vedeli, da so to božanske rastline. Spomni se legendo altajsko o rožnem korenu, kako je stvarnik bil žalosten, ko je videl, ustvaril je pač svet, ampak potem je bil žalosten, ko je videl, da so se vse rastline in živali tudi naselile v ugodnih klimatskih pogojih, v tajgi in tako naprej. Ena sama rastlina je pa zrasla iz skalne razpoke v visokogorju pod Altajem in to je bil rožni koren. In v zahvalo in hvaležnost ji je podaril največ zdravilnih učinkov. To ni za lase privlečeno. A veš, to je dejansko, poglej, ljudem, ki so osiromašeni za neko rajsko življenje, je stvarnik pač dal rastlino, ki jim pa pomaga, da lahko prenašajo življenjske tegobe, težke življenjske izzive in